Dober dan vsem. Po enem kratkem odmoru oziroma krajši pavzi se zopet srečamo na enem krajši predstavitvi oziroma krajšem webinarju. V okviru Leksija.co založbe smo v mesecu juniju 2024, začetku meseca junija, pripravili en e-priročnik z zelo zanimivo in zelo prodorno vsebino, predvsem zaradi tega, ker so bile v začetku meseca junija evropske volitve, pa tudi referendumi. Marsikaj se je dogajalo na področju urejanja države oziroma na področju tega našega državnega menedžmenta. Zato sem smatral, da bi mogoče bilo pametno, da se pripravi en takšen priročnik, ki bi seveda predstavil celoten ta naš državni menedžment v Republiki Sloveniji. Zraven vsega tega pa je še del, ki se veže na Evropsko unijo zaradi ravno teh evropskih parlamentarnih volitev, in pa seveda del, ki je zelo pomemben predvsem zaradi teh naših nesrečnih ribičev, to je del mednarodnega prava. Tako da celoten tale naš priročnik pričujoči v bistvu zavzema celotno področje tega našega državnega menedžmenta, državnega upravljanja, to pomeni delovanje države in njenih organov. Torej, kot sem rekel, na založbi Leksija.co založbi lahko najdete ta državni menedžment, to pomeni ta e-priročnik. Cena je zelo ugodna, 39,90 €. Na koncu boste videli v bistvu vse generalije tega našega državnega menedžmenta oziroma tega e-priročnika. Zdaj bi pa jaz šel nekako v samo kratko, zelo kratko predstavitev, kajti ne bom vas mučil, blizu so seveda prazniki, blizu so tudi počitnice in želel bi v bistvu ta gro oziroma tiste osnovne elemente tega našega e-priročnika Državni menedžment, delovanje države in njenih organov tudi predstaviti čisto na kratko. Torej, če gremo po poglavjih, ki zavzemajo ta naš priročnik. Prvo poglavje je, bomo rekli, vsem znano poglavje, to je tista osnova prava. Osnove prava se vežejo na družbo, državo in pravo. Zdaj tukaj bi mogoče se kratko zaustavil, kaj je družba, država in pravo. Ko seveda nekoga vprašate, kaj je družba, država in pravo, bo rekel, saj to pa vem. Ampak povezati te tri pojme je pa včasih kar težko. Zaradi tega, ker pogledamo najprej, kaj je družba. Družba je sestavljena iz elementov posameznikov. Posamezniki tvorijo človeško družbo oziroma družbeno skupnost. Med družbo in posamezniki morajo biti določene povezave. Torej, družba je neke vrste poslovna oziroma, bomo rekli, bolj premoženjska skupnost posameznikov, ki seveda tvorijo neko celoto, neko zaokroženo celoto na nekem določenem teritoriju. Družba seveda se usmerja v premoženjski element, to pomeni ta premoženjski element, pridobivanje dobrin in potem seveda tudi v nadaljnji fazi prodaja teh dobrin in pridobivanje dohodka oziroma dobička je osnovni element te naše družbe. Da pa bi družba eksistirala na nekem določenem področju, je pa potrebna neka organizacija. Še prej je seveda potrebno sprejeti določena pravila. Družbena pravila, ki so seveda družbene zapovedi, kar pomeni, da imajo dispozicijo, da imajo sankcijo in da so usmerjene v nek red med posamezniki v družbeni skupnosti. Ne bomo zdaj šli v te elemente, kaj so tisti osnovni elementi družbene skupnosti oziroma družbe, pa tudi kako je zadeva nastala, čisto mogoče en tak diskurs. Družba je nastala takrat, ko je prišlo v bistvu do združevanja posameznikov v neko skupnost, to je brezrazredna družba, in ko je seveda prišlo do prve delitve dela med umskimi in pa fizičnimi subjekti. In ko je seveda nastala ta prva delitev dela, je nastal seveda razred izkoriščevalcev, razred izkoriščencev. In to je vse do danes seveda pri nas sedaj trenutno v neki blažji obliki, ampak vseeno sta v bistvu
izpostavljena v človeški družbi, v družbeni skupnosti, dva razreda. No, seveda tisti razred, ki je bil najuspešnejši, je narekoval neka družbena pravila. Ta družbena pravila so morala biti odraz sistema družbe in seveda vsi, ki so spadali v neko družbeno okolje na nekem teritoriju, so morali sprejeti ta družbena pravila. Da pa bi ta družbena pravila eksistirala oziroma se implementirala v tej družbeni skupnosti, pa je bilo potrebno ustanoviti neko organizacijo. In to je seveda država, monopolna organizacija na določenem teritoriju nad prebivalci tega teritorija oziroma posamezniki, ki živijo na tem teritoriju, da seveda vzdržuje oziroma da čuva ta družbena pravila oziroma udejanjanje teh družbenih pravil v neko potrošnjo in pa proizvodno skupnost. Torej, država je v bistvu monopolna organizacija, kar je pa še pomembno za državo je to, da ne samo monopolna, ampak tudi država ta monopol formira v korist vladajočega razreda. Zdaj pravo je pa seveda ta zbir teh družbenih pravil, ki so se kodificirala, ki so se dvignila v seveda nek sistem in ta sistem je ta naš pravni sistem, ki je sestavljen iz pravnih institutov oziroma pravnih panog. Zdaj, najpomembnejša dve pravni panogi sta seveda javno in pa seveda zasebno pravo, pa mogoče malo več o tem javnem in zasebnem pravu, takrat, ko bomo govorili o javnem naročanju, javno-zasebnem partnerstvu, tudi v okviru teh naših sklopov našega e-priročnika. Pravni red je skupek teh pravnih pravil v neko zaokroženo celoto. Pravna pravila so pravne norme, ki so sestavljena iz treh delov. Seveda najpomembnejši je del dispozicija, ki nam pove, kaj je potrebno seveda storiti, narediti, pa tudi v nekem primeru ne narediti, da se ne bi aktivirala ta pravna norma. Potem imamo sankcije, to je kršitev dispozicije. Hipoteza je pa prvi element te pravne norme oziroma pravnih pravil, ki nam pove položaj, to pomeni družbeno-ekonomski položaj nekega subjekta, ki je podvržen tem pravnim normam. Recimo, kdor kogar je hipoteza, ubije, je seveda dispozicija, sankcija pa je, se kaznuje z zaporom tako in toliko let. Pravno razmerje je v bistvu družbeno razmerje, odvisno od tega, katero pravno panogo gledamo. To pomeni, družbeno razmerje je razmerje med dvema subjektoma, ki sta seveda oblikovala to razmerje med seboj. Zakaj je to pomembno, seveda, katero pravno panogo gleda? Kajti v civilnem pravu imamo sestavljeno skupno družbeno razmerje med dvema posameznikoma, ki sta enakopravna in tudi v neki vrsti enakovredna. Pri seveda javnem pravu pa imamo državo kot monopol fizičnega priseljevanja in pa posameznika, ki se mora podreči oziroma ki mora sprejeti pravne norme, ki jih seveda država formulira. Pravni subjekti so fizične in pa pravne osebe. Pravni objekti so pa stvari in pravice. Pravni viri so tisti viri, ki oblikujejo seveda preko seveda vseh teh pravnih virov, ki se oblikuje pravni red in se oblikujejo tudi pravne norme. Torej, splošni pravni viri so ustava kot suprema lex, najvišji pravni akt, potem so tukaj zakoni in pa podzakonski predpisi, individualni pravni akti so pa seveda izvedeni pravni akti, ki se usmerjajo v individualno okolje. To pomeni, to so lahko sklepi, to so lahko sodbe, to so lahko odločitve oziroma odločbe, torej usmerjeni so ali v posameznika, v individuuma, ali pa v neko širšo skupnost oziroma širšo celoto, širšo skupnost ljudi, subjektov, ki imajo določene skupne značilnosti. Torej, čisto na kratko smo sedaj prešli to materijo teh naš osnov prava v priročniku. Ustavna ureditev države je naslednji del priročnika oziroma naslednje poglavje priročnika,
Tukaj obravnavamo ustavo, malo smo šli tudi v zgodovino ustave, smo seveda obravnavali prvo in seveda najstarejšo ustavno listino oziroma ustavo, to je Magna Carta Libertatum iz leta 1215 med Ivanom brez zemlje in pa seveda vsemi podložniki oziroma vsemi tlačani, ki so seveda takrat bili na ozemlju takratne Anglije oziroma takratnega področja Anglije in pa seveda Commonwealtha. Nadalje smo predstavili tudi deklaracijo o temeljnih pravicah državljana iz seveda 1789. leta iz francoske revolucije, pa tudi nekaj zadev oziroma nekaj elementov smo se dotaknili same ameriške ustavnosti oziroma ameriškega sistema ustavnosti, deklaracija o človekovih pravicah in pa o neodvisnosti. Nadalje smo predstavili v tem našem priročniku ustavno pravo po samih kategorijah, kaj je ustavno pravo, da je to seveda najvišja pravna panoga na določenem teritoriju države, kaj je ustavnost in zakonitost, kar pomeni, da morajo biti seveda vsi zakoni in vsi podzakonski predpisi v skladu z ustavo, v primeru, da zakon ni v skladu z ustavo ali pa podzakonski predpis ni v skladu z ustavo, se uporabljajo ustavnopravne norme oziroma ustavnopravni členi. Torej, v primeru, če je karkoli narobe v zakonu ali podzakonskem predpisu, je seveda ustava tisti akt, preko katerega moramo uporabljati pravni sistem oziroma pravne norme. Nadalje, kar je zanimivo pri ustavnosti in zakonitosti, je to, da seveda ničesar, kar ni v ustavi, ne more biti v zakonu. To pomeni, da bi mi seveda v ustavi ne bi imeli določenih pravnih institutov, vsaj usmerjenih oziroma vsaj oblikovanih v definiciji, pozneje pa bi seveda v zakonu to imeli drugače zapisano, kot sem prej povedal to, v tem primeru se upošteva, kar je zapisano v sami ustavi in ne, kar je zapisano v samem zakonu. To pomeni, zakon ne more oblikovati nobenih pravnih institutov, nobenih pravnih pravil, ki jih še ni oblikovala v groju, to pomeni v splošnih elementih ustava kot suprema lex, najvišji pravni akt. Kako se spreminja oziroma dopolnjujejo ustave, tudi ta element oziroma ta zadeva je urejena oziroma oblikovana v samem priročniku oziroma v tem delu tega našega priročnika, in pa seveda nastanek Ustave Republike Slovenije, kako je nastala, kakšne so bile specifike nastanka ustave in kaj je seveda pravzaprav tisti osnovni moment, osnovni element te naše Ustave Republike Slovenije. V nadaljevanju predstavljamo v priročniku človekove pravice ter gospodarska in socialna razmerja kot eno od osnovnih elementov, ne samo naše ustave, ampak vseh ostalih ustav, vseh ostalih držav, ki seveda imajo ustavo in so sprejele sistem sodobnega pravnega reda. Najprej imamo seveda opredelitve človekovih pravic in svoboščin, katere so osebne pravice in katere so politične pravice. Nadalje nadaljujemo z socialnimi in ekonomskimi pravicami in svoboščinami. Prav tako so tukaj izpostavljene tudi kulturne pravice, pravice iz aktivnosti oziroma dejavnosti. Zelo pomemben element tega področja ustavnega urejanja so seveda pravice narodnih oziroma etničnih skupin, katere so etnične skupine, katere so narodne skupine, kako te pravice seveda potem izoblikujemo oziroma kaj moramo upoštevati v sistemu tega našega ustavnega prava. Izpostavljen je institut varuha človekovih pravic in seveda nadaljujemo z gospodarskimi in socialnimi pravicami oziroma gospodarskimi in socialnimi razmerji, opredelitev, kaj so ta razmerja. Potem seveda so vzpostavljene določbe o delu in lastnini, določbe o varstvu zemljišč, naravne kulturne dediščine in seveda življenjskega okolja, ki zavzema na tem področju tudi zelo pomembno vlogo in je danes seveda ta zelena agenda oziroma agenda o urejanju okoljskega področja oziroma
kako okolje vpliva na življenje ljudi. Ta agenda je zelo pomembna v sistemu oziroma v strukturi delovanja Evropske unije. To je, kar se tiče teh naših človekovih pravic ter gospodarskih in pa socialnih razmerij. Nadaljujemo z tematiko državne ureditve. Državna ureditev izhaja iz načela, katerega načela, če se mogoče kdo spomni, to je načelo delitve oblasti. To pomeni, da se oblast deli na izvršilno ali upravno vejo oblasti, na zakonodajno vejo oblasti in pa na sodno vejo oblasti. Predstavniki so, seveda izvršilno upravna je vlada z ministrstvi, organi v sestavi in pa z celotnim aparatom. Potem imamo zakonodajno vejo oblasti, je seveda skupščina oziroma parlament, in pa seveda sodna veja oblasti so okrajna, okrožna, višja in pa vrhovna sodišča v tem našem sistemu. Tako je seveda tudi predstavljena ta zadeva v samem e-priročniku, najprej seveda elementi države in državne oblasti. Kot smo rekli, načelo državne ureditve, to pomeni, da je seveda državna ureditev ločena na izvršilno, zakonodajno in pa sodno vejo oblasti. Kakšne so oblike neposredne in posredne demokracije, kateri volilni sistem je izpostavljen oziroma kateri volilni sistem je v veljavi v Republiki Sloveniji, katera so vsa predstavniška telesa, katere funkcije ima seveda predsednik republike, kakšne funkcije in kako je sestavljena vlada Republike Slovenije, kakšno funkcijo ima računsko sodišče, kakšne elemente ima seveda sodstvo oziroma kaj je potrebno upoštevati v okviru seveda ustavnih norm, kar se tiče sodstva, kako je urejeno v državi državno tožilstvo, odvetništvo, notariat in pa najvišje sodišče v sami državi oziroma v republiki, to je ustavno sodišče. To pomeni, sklepi, odločitve, sodbe ustavnega sodišča morajo se izvrševati, kajti to je najvišje sodišče in najvišja inštanca v republiki. Zdaj, težava je v tem, da seveda sodniki bi morali biti prvo nepristranski, drugo pa apolitični. Zdaj, ustavno sodišče, veste, da imamo težave zaradi tega, ker seveda sodniki ustavnega sodišča ne da so v bistvu člani določenih političnih struj oziroma političnih strank, ampak so predvsem najmanj simpatizerji. In to je težava ravno zaradi nepristranskosti. Kajti, ker imamo tukaj najvišje sodišče v neki državi oziroma v neki organizaciji, bi moralo seveda to sodišče biti jasno 100% ali pa bomo rekli 99% nepristransko. Kako je pri nas, pa sami vidite, da je seveda samo ustavno sodišče oziroma ko odločajo ustavni sodniki na ustavnem sodišču, pride večkrat do seveda nekonsenza oziroma pride večkrat do preglasovanja, kar je seveda negativno za sam sistem prava, pa tudi za sam sistem ustave oziroma urejanja neke ustavne ureditve na določenem področju. To bo treba mogoče spremeniti oziroma nekako drugače formulirati oziroma drugače nastaviti sam sistem ustavnega sodstva oziroma sam sistem delovanja in pa seveda predvsem delegiranja oziroma nastavljanja teh ustavnih sodnikov. Nadalje, državna uprava. Največji sistem organiziranja v državi je seveda jasno državna uprava, pojem javne in pa državne uprave. Kakšna je organizacija državne uprave? Vemo, da imamo ministrstva, vemo, da imamo organe v sestavi ministrstva, vemo, da imamo organe javnega prava. Kako so seveda te inštitucije povezane med seboj? Vse to je seveda določeno v samem priročniku oziroma je tako teoretično kot tudi praktično predstavljeno. Dostop do informacij javnega značaja. Zelo pomembna je informacija javnega značaja. Zakaj? Zaradi tega, ker so vse stvari, ki jih ureja državna uprava, v bistvu
državnopravnega značaja, to pomeni značaja splošnega družbenega značaja oziroma splošno družbene ureditve. Kar pomeni, da morajo biti vse te zadeve, ki jih opravlja državna uprava, v korist državljanom. To pomeni, državljani so uporabniki aktivnosti državne uprave. Zdaj se pa spomnite, sedaj smo v tistem času, ko seveda vsi štrajkajo, predvsem na upravnih enotah, kakšne težave nastopajo, če seveda želite pridobiti kakšna potrdila, če želite celo pridobiti osebno izkaznico ali pa potni list, da ne govorimo o kakšnem vpisu oziroma kakšni spremembi statusa pri avtomobilih. Torej, to je vse je seveda težava, ki nastopa v primeru, če seveda državna uprava ne deluje tako, kot bi morala. Javni uslužbenci in funkcionarji, vemo, da za javne uslužbence velja Zakon o javnih uslužbencih in pa 21 členov Zakona o delovnih razmerjih. Za vse ostale delavce se uporablja seveda Zakon o delovnih razmerjih, to pomeni v civilnopravnih zadevah oziroma delovnopravnih zadevah. Za seveda javne uslužbence pa se uporablja 21 členov Zakona o delovnih razmerjih, tisti prvi osnovni del Zakona o delovnih razmerjih in pa seveda celoten Zakon o javnih uslužbencih in Zakon o sistemu plač v javnem sektorju. To je zopet rak rana v urejanju sistema javnih uslužbencev, kot veste, v trenutnih razmerah. Vlada se seveda, bomo rekli v narekovajih, trudi, da bi uredila to reformo javnih uslužbencev oziroma reformo plačnega sistema. Če bo, kako bo, v kakem stilu bo ta zadeva urejena, je pa seveda velik vprašanje. Sistem plač, kot smo že rekli, v javnem sektorju je podvržen posebnim zakonski normi oziroma posebnem zakonskem aktu, Zakonu o sistemu plač v javnem sektorju. In pa seveda potem imamo, poleg seveda državne organizacije, ministrstev in pa organov v sestavi ministrstva oziroma uradov, imamo tudi pravne osebe javnega prava, kot so recimo neke javne ustanove, gospodarske javne službe, potem imamo javne sklade in pa seveda javne agencije. Vse to je predstavljeno v tem našem e-priročniku. No in prihajamo do financ. Javne finance. Zakaj so pomembne javne finance? Pa samo en takšen iztek oziroma izseček iz razmišljanja. Glejte, če jaz hočem karkoli kupiti s svojim denarjem, lahko to svobodno naredim. To pomeni, jaz razpolagam svobodno s svojim denarjem. Recimo, če želim zgraditi nek objekt, bom seveda to gradnjo naslovil na mojega soseda, ker ga poznam, ker mu zaupam, ker vem, da je strokovnjak. Ni nujno pa, da je najbolj poceni. Če bi pa seveda jaz bil predstojnik nekega oddelka ali pa predstojnik nekega organa, kjer bi razpolagal z sredstvi, ki so javna, to pomeni javnimi sredstvi, proračunom države ali proračunom lokalne skupnosti, pa ne bi mogel tako prosto razpolagati z denarnimi sredstvi, kajti to niso moja sredstva, to so sredstva vas, mene in vas vseh, s katerimi moramo razpolagati gospodarno, ekonomično in pa uspešno. Pa tudi zakonito, jasno. Javne finance so podvržene ravno temu. To pomeni, vi ne morete prosto razpolagati z javnimi sredstvi, ampak je to razpolaganje zamejeno z določenimi pravili. In ta pravila se zrcalijo v Zakonu o javnih financah. Zakon o javnih financah ima različna pravila, in sicer pravila, ki se vežejo na prihodke in odhodke, javnofinančne prihodke, javnofinančne odhodke. In med prihodki in odhodki, to je tako imenovano zlato pravilo, bi moralo biti neko ravnovesje. To ravnovesje že nekaj let, nekaj desetletij ni vzpostavljeno, zaradi tega, ker je vedno odhodkov bistveno več, kot je seveda prihodkov. Zato je seveda sam proračun ni utežen. Če bi pa želeli utežiti, bi pa tisto generalno najbolj idealno uteženje med proračunom bi bilo možno takrat, kadar bi bili prihodki enaki odhodkom. Ampak tega ni nikoli.
Nadalje, najpomembnejši pravni akt v javnih financah je seveda proračun, proračun lokalnih skupnosti in pa proračun države, s tem, da tukaj moramo upoštevati tudi zelo pomembno kategorijo, to so finančne izravnave. Kako skrbi država za seveda naloge in pa seveda funkcije lokalne skupnosti. To je tako imenovana centralizacija in decentralizacija. Države, ki imajo centralizacijo, se vse ureja v nekem določenem centru. Država ima neko stično točko, v katerem ureja vse. To pomeni, vse funkcije se delegirajo iz tega centra, medtem ko pri decentralizaciji se določene funkcije, določene naloge prenesejo na lokalne nivoje. In če se prenesejo naloge na lokalne nivoje, je potrebno tudi urediti financiranje. Lokalni nivoji imajo svoj sistem financiranja preko nekih določenih lokalnih davkov, kot tudi preko seveda razpolaganja z stvarnim premoženjem in pa iz drugih virov, pa tudi z mogoče dolžniških virov, z kakršnegakoli kreditiranja, poleg katerega seveda stoji oziroma za katerim stoji tako lokalna skupnost kot država, ampak predvsem pomembno je seveda ta v bistvu finančna izravnava. To pomeni, da del proračunskih dohodkov, ki se seveda zbirajo v proračunu, se nameni za urejanje lokalnih skupnosti. To pomeni, se nameni za urejanje teh gospodarskih javnih služb na nivoju lokalnih skupnosti, kot tudi določenih objektov, ki so pomembni za seveda splošne družbene potrebe na lokalnih skupnosti. Kako se to uredi, je odvisno od tega, ali imamo aktivno finančno izravnavo, ki stopa v sam sistem financiranja z denarjem oziroma z denarnimi tokovi oziroma finančnimi tokovi, ali pa pasivno finančno izravnavo, kot se država sicer neposredno ne vtikuje z svojimi finančnimi tokovi, ampak kako drugače formulira določen sistem, recimo, da spremeni zakonodajo na področju recimo gradbeništva in s tem seveda bistveno uspešneje omogoči izgradnjo določenega objekta na določenem konkretnem teritoriju oziroma na določeni lokaciji. Upravljanje razpolaganje z državnim in lokalnim premoženjem, potem imamo sistem enotnega zakladnega računa, sistem zadolževanja države oziroma javni dolg in pa seveda kontrola javnih financ, to je notranji in zunanji nadzor nad javnimi financami. En del je seveda usmerjen tudi v državne pomoči, katere državne pomoči moramo seveda upoštevati, kako izrabljamo te državne pomoči in kakšen je tudi nadzor nad temi državnimi pomočmi v državni skupnosti. Nadalje, rak rana, javna naročila in javno-zasebno partnerstvo, nekaj smo že tukaj omenili. Zanimivost, kar se tiče javnih naročil, je to, da če izhajamo iz tistega, sosedu lahko damo delo zaradi tega, ker mu zaupamo, ne zato, ker je najuspešnejši, tukaj je potrebno pa pri javnih naročilih seveda upoštevati postopek. In postopek je formuliran v Zakonu o javnem naročanju. Predvsem je potrebno zasledovati tista nebodigatreba načela samega javnega naročanja, predvsem načelo gospodarnosti, ekonomičnosti in uspešnosti, ter kar pozabljamo, načelo zakonitosti. Večkrat sem pri samih predavanjih tudi omenil in omenjam tisti lep primer, če seveda sedaj crkne računalnik, vzamem jaz 300 evrov, kupim računalnik in nadaljujemo z našim predavanjem. Če pa seveda bi zasledovali javna naročila, sistem javnega naročanja, pa bi moral najprej izvesti postopek, kar pomeni, da bi se mi srečali, videli z Zoomom nekje tam čez 14 dni. To pa je načelo kaj? Zakonitosti. Tisto prvo, kar sem naredil, pa je v skladu z načelom ekonomičnosti, uspešnosti in pa integriranosti samega sistema. Torej, sistem oziroma načelo ekonomičnosti se veže na ekonomijo, načelo zakonitosti se pa veže na pravo. In tukaj mora biti vedno neko ravnovesje, če hočemo vzpostaviti nek normalen sistem. Javno naročilo, postopek javnega naročanja, vemo, da imamo en kup samih postopkov, izbiramo postopke na osnovi ocenjenih vrednosti. Kako ocenimo vrednosti, vse to v zakonu zapisano, kakšni so pogoji za udeležbo
Pogoji za udeležbo morajo biti sorazmerni predmetu javnega naročanja. Če vi imate pri javnem naročanju en kup pogojev za sodelovanje, pomeni, da je javno naročilo oziroma razpisna dokumentacija prirejena. To pomeni, da je v bistvu ta razpisna dokumentacija narejena za točno določenega ponudnika. Upoštevati je potrebno pravila na infrastrukturnem področju, upoštevati je potrebno seveda pravila, kar se tiče varstva ponudnikov in naročnikov, predvsem pravnega varstva. Nadalje, iz samega javnega naročila je pozneje izšlo seveda javno-zasebno partnerstvo, in sicer na tistem nivoju, kjer javni partnerji pritegnejo zasebne partnerje v neke projekte oziroma zasebni partnerji zaradi porazdelitve tveganja pritegnejo neke javne subjekte v njihov zasebni projekt. Ta zasebni projekt pa mora imeti tendenco, jasno, tendenco splošnih družbenih koristi. Kar pomeni, da seveda pri javno-zasebnem partnerstvu je zelo pomembno porazdelitev tveganja. Imamo oblike javno-zasebnega partnerstva, imamo tako imenovane koncesijske oblike javno-zasebnega partnerstva in pa seveda statusno-pravne oblike, kjer se oblikuje ali neka nova pravna oseba v obliki javno-zasebnega partnerstva ali pa se priključi neki pravni osebi javni partner in se potem to spremeni, recimo zavodi se nekako spreminjajo v statusna javno-zasebna partnerstva. Postopek izbire javno-zasebnega partnerja je tukaj seveda jasno definiran in pa kakšen je nadzor nad javno-zasebnim partnerstvom na tem našem sistemu. No, pa nadaljujemo z lokalno samoupravo. Nekaj smo že takrat, ko smo obravnavali, oziroma takrat, ko sem se zdaj predstavil državno upravo oziroma funkcioniranje državne uprave, povedal tudi o lokalni samoupravi. Kakšna je organizacija in funkcija same lokalne samouprave, je zapisano v tem priročniku. Kakšne so značilnosti mestne občine, predvsem koliko prebivalcev lahko oblikuje mestno občino, in seveda drugi pogoj je seveda število brezposelnosti oziroma brezposelnih. Potem, ali se lahko oblikujejo pokrajine. Sam sistem pokrajin še ni uzakonjen, je pa tendenca predvsem zaradi usmeritev Evropske unije, da je potrebno seveda oblikovati pokrajine. Mogoče bi bilo smiselno razmisliti, da bi samo lokalno samoupravo nekako preformirali v pokrajine, kajti poglejte, mislim, da koliko ima New York, ima 5 ali 6 milijonov prebivalcev, tisti ožji del ima enega župana, nas pa je manj kot 2 milijona, pa imamo 216 občin. Nadzor nad lokalno samoupravo deluje preko ministrstev, preko vlade oziroma preko državnih organov. Kakšen je nadzor, kakšne so funkcije tega nadzora, vse to je predstavljeno v tem našem priročniku. Upravni postopek in upravni spor je seveda vezan na sodelovanje državne uprave, saj imamo seveda jasno predstavitev priročnika državni menedžment, splošno upravnem postopku, kakšne so pristojnosti, kdo so stranke v upravnem postopku, vse to je zapisano v samem priročniku, kakšno je občevanje organov in strank, kakšen je postopek na prvi stopnji, postopek na drugi stopnji, kakšne so pravna sredstva, na koncu, ko seveda je odločitev pravnomočna, kakšna je seveda izvršba. Potem imamo pojem upravnega spora, kaj je predmet upravnega spora, isto tako kot pri upravnem postopku, pri upravnem sporu, kakšne so stranke, kako se vodi postopek pri sodišču prve in druge stopnje in kakšna so seveda možna pravna sredstva v samem upravnem sporu. Torej, procesno-pravni del tega državnega menedžmenta je tukaj definiran. Evropska unija. Kdaj je nastala, zakaj je nastala, kakšni so elementi nastanka Evropske unije, vse to imate v razdelku splošno. Potem imate čisto na kratko predstavljene inštitucije Evropske unije, da vemo, kje je kakšna inštitucija, ali je v Strasbourgu, ali je v Luksemburgu, ali je kjerkoli v Frankfurtu, recimo Evropska investicijska banka, vse to je določeno v tem delu inštitucije Evropske unije. Zakonodajni sistem. Morate vedeti, da zakonodajni sistem Evropske unije je zelo zapleten. Zakaj?
Zaradi tega, ker imamo ustanovitvene pogodbe kot primarno zakonodajo in potem imamo pa izvedbene akte, to so sekundarna zakonodaja, uredbe, ki so zakonsko implementirane v nacionalni sistem, to pomeni, uredbo moramo upoštevati tako, kot je zapisana, potem imamo direktive, ki imajo določen presečni datum, do katerega je potrebno urediti področje samih direktiv v nacionalni zakonodaji. Tega ene ali druge države ne upoštevajo in potem lahko pridejo sankcije v obliki finančnih korekcij oziroma v obliki tako imenovanih penalov, in sicer statični penali oziroma penali, ki jih mora država plačati zaradi neupoštevanja direktiv, in pa seveda penali, ki se vežejo na določeno obdobje, vsak dan za določen procent kazni. To mora seveda država, ki seveda ni upoštevala teh elementov direktive, plačati v proračun Evropske unije. Torej, zelo zapleten sistem, s tem, da imamo na sodiščih Evropske unije tudi zaradi tega zapleten sistem, kajti do nedavnega, ko je bila seveda Velika Britanija v sistemu Evropske unije, je veljal mešan sistem, to pomeni in kontinentalni in anglosaksonski. Anglosaksonski se veže na precedense, kontinentalni se veže na pravne akte, to pomeni na ustavo, zakone in podzakonske predpise. Sedaj imamo seveda, ne glede na to, da je Velika Britanija izstopila iz Evropske unije in je tako anglosaksonski del v manjšini, je potrebno upoštevati in eden in drugi del. To pomeni, imamo nekako formiran mešan sistem. In zato je seveda zelo zahtevno področje zakonodaje Evropske unije, ta tako imenovani acquis communautaire. Seveda sodišče, ki sodijo v sistemu Evropske unije, sodijo glede na državo, ne glede na posameznika. To pomeni, ugotavljajo, ali je država upoštevala pravna pravila acquis communautaire. Če jih ni upoštevala, ima država določen rok oziroma dajo državi določeno sankcijo. V tem primeru seveda se pa ta sankcija usmerja v državo in ne v urejanje statusa posameznika. Urejanje statusa posameznika je v ingerenci posameznih nacionalnih zakonodaj. To je treba upoštevati in to je treba seveda vedeti. In na področju financ seveda imamo Evropsko monetarno unijo, konvergenčne kriterije za vstop v Evropsko monetarno unijo in pa seveda za sprejetje evropske valute, skupne valute, to je valuta evro. In na koncu seveda še mednarodno pravo. Tukaj je kar eden velik nabor vsebin, ki seveda zavzema to zadnje poglavje mednarodno pravo, zaradi tega, ker je pravzaprav zelo pomembna zadeva in dostikrat mednarodno pravo je omenjeno samo v knjigah, teh preglednih knjigah, tako imenovanih nutshell knjigah, ki jih seveda izdajajo določene založbe, da bom rekel, imamo mi knjige, ki predstavljajo mednarodno pravo in so zelo dobre, recimo Andrassy, hrvaški, mislim, da je hrvaški strokovnjak na področju mednarodnega prava, ki je seveda izdal Sveto Biblijo mednarodnega prava, v kateri seveda ni to zdaj Sveta Biblija, pač mi rečemo Sveta Biblija v pravnem področju, kjer so res na en tak specifičen način predstavljena materija mednarodnega prava. In vidite, da je ta materija kar široka. To pomeni, imamo vire, imamo razmerje mednarodno pravo in pravo Evropske unije, kateri so subjekti mednarodnega prava, katera so načela in pravice subjektov mednarodnega prava, kakšni so elementi diplomatskih odnosov in kaj so predstavniki v mednarodnem pravu, mednarodno-pravni posli, mednarodno-pravne pogodbe, mednarodna odgovornost držav, varstvo okolja, mednarodne organizacije, objekti mednarodnega prava, kakšno je mirno reševanje sporov v mednarodnem pravu, prepoved uporabe sile in pa mednarodno pravo vojne oziroma mednarodno pravo oboroženih spopadov. To je samo en takšen uvodni diskurs v samo področje mednarodnega prava, ki naj bi seveda imel svoje mesto v tem našem
priročnik oziroma v tem naši vsebini priročnika Državni menedžment. In tako smo prišli do konca tega našega priročnika. Kot sem rekel, izdan je junija 2024 v okviru založbe Lexiakov, to je e-knjiga, e-priročnik, ima nekje 200 strani, mislim, da ima malo manj 189 strani. Cena je ugodna 39,90, najdete ga na mojem portalu oziroma na portalu podjetja Lexiakov pod seveda e-priročnike. Zakaj je ta priročnik potrebno imeti? Pravzaprav vsi v državni upravi bi morali imeti ta priročnik, kajti državna uprava se ne deli samo na tisto vaše delo, ki ga delate 8 ur, ampak se deli na vso razumevanje tega vašega dela. In to razumevanje je včasih dokaj komplicirano oziroma se zamegljuje, po domače rečeno. Torej, nekdo, ki je državni uradnik in seveda se ukvarja, bom rekel sedaj, če pogledam mene, z javnim naročanjem, bi moral imeti vsaj osnovno razčiščene pojme, kaj je državna uprava, kaj so javne finance, kaj je lokalna samouprava, kaj je upravni postopek, kakšni so elementi Evropske unije, kaj je mednarodno pravo. Ne, da bi seveda bil strokovnjak na tem določenem področju, kajti on je strokovnjak na področju, ki ga zavzema oziroma ki ga pokriva s svojim delom v državni upravi, ampak vse ostalo bi moral vsaj v nutshelu, v osnovi imeti v malem prstu. Kar pa redko kdaj se seveda dogaja oziroma redko kdaj imamo takšne strokovnjake na določenih uradnih funkcijah oziroma funkcijah uradnih oseb. Torej, zahvaljujem se vam za tole potrpljenje v tej predstavitvi tega mojega priročnika. Upam, da se boste odločili za nakup takšnega priročnika. Mislim, kot sem še enkrat povem, cena je dokaj ugodna. Najdete ga na internetni strani Lexiakov založbe oziroma Lexiakov, pa pozneje seveda založba Lexiakov oziroma e-priročniki, oddelek, odsek e-priročniki. Torej, hvala vam za pogum in pa seveda za potrpljenje pri tej predstavitvi. Mislim, da je bila kar v redu predstavljena zadeva. Predstavil sem vse elemente tega e-priročnika z seveda določenimi konkretnimi predstavitvami oziroma konkretnimi primeri. Tudi v priročniku imamo kar velik nabor primerov, da seveda odstranimo te sive lise pri določenih institutih, ki so tako ali drugače definirani ali zapisani, in lepše se seveda jasno to predstavi preko določenih primerov v samem sistemu. Torej, hvala vam na zaupanju in se vidimo na kakšnem naslednjem srečanju oziroma na kakšni naslednji predstavitvi. Hvala in seveda jasno, kdorkoli gre na počitnice, uspešen dopust in pa seveda lepe in pa sončne počitnice. Hvala.